Je vožnja hibrida zabavna? Absolutno. Hibridi Toyota smo zabavni. Le zakaj ne bi bili? Na voljo so vam vse prednosti odzivnega bencinskega motorja in presenetljiv sunek pospeševanja, za katerega poskrbi električni motor. Hibrid Corolla, kakoršen sem jaz, lahko od 0 do 100 km na uro pospeši v manj kot 8 sekundah. V športni način vožnje in gremo!